In sebe sila novica, če bomo ringa raja ob vikendih prespali, bodo junaki risank na videokasetah z nami ostali. Videokasete lahko kupite v prodajalnah po vsej Sloveniji. Rad bi ti pokazal čudoviti svet! Ringa, ringa raja. Na Pop TV. Sijajna novica. Vsako soboto in nedeljo od 8 do 11.20. Ja, komaj čakam. Risanke, sinkronizirane v slovenščino. Čas je. Mala Kiki. Mjav, mjav. To sem jaz. Usek Zlatko. Vrbijo vas. Malini Tol. Sledijo risani filmi najlepših zgodb za otroke in tiste, ki so to ostali po srcu. Vidimo se v deželi nikoli. Ringa raja. Sobota in nedelja od 8 do 11.20. In še vesela novica. Če bomo ringa raja ob vikendih prespali, bodo junaki risank na videokasetah z nami ostali. Videokasete lahko kupite v prodajalnah po vsej Sloveniji. Zakriči Zenki, Zenki, nekrat se sreča, mavsi, moliti kite. Sinkronizirani risani seriji Zenki in Super punce lahko sedaj gledate tudi na videokasetah. Dobite jih v vseh bolje založenih prodajalnah v Sloveniji. Vodo se bolj.